Pozdravljeni! Vsebina na spletni strani zadovolji več potreb. Tako potrebe obiskovalca kot lastnika spletne strani in tudi Google Pajkov, ki skrbno obiskujejo spletne strani in na podlagi tega določajo pozicije med naravnimi rezultati. Če boste na spletni strani imeli berljivo, osveženo in privlačno vsebino, potem se bodo obiskovalci radi vračali nazaj. In enkrat postali tudi vaši kupci. Vi, kot lastnik spletne strani, boste sigurno veseli vsakega takega, ki bo vašo vsebino delil naprej, s svojimi prijatelji in znanci na socialnih omrežjih. Google Pajki pa bodo na podlagi nove in optimizirane vsebine lažje povzpeli vašo spletno stran na višje pozicije med naravnimi rezultati. Pri pripravi vsebine za spletno stran bodite pozorni, da vključuje čim več ključnih besed, je berljiva in prilagojena ciljni publiki, bolj ali manj poljudna, je zanimiva. Obstajajo različni tipi vsebine na spletni strani in sicer opis storitve, blog zapisi, članki, novice, povzetek videa. Vi izberite tisti tip vsebine, ki vam je najbližje in čim prej začnite pisati. Kdaj ste nazadnje osvežili vašo spletno stran? Naredite to še danes.